tako kot si v naši organizaciji prizadevamo, da vzpostavljamo dobre pogoje za življenje študentov, Zavod PIP skrbi še za druge skupine s poudarkom na mladih in s tem dopolnjuje poslanstvo študentske organizacije Univerze v Mariboru. PIP nam na področjih svojega delovanja zagotavlja pomembne informacije, ki jih potrebujemo pri našem delu, predstavlja most do različnih deležnikov, skrbi za pravno varnost študentov ter podpira naša prizadevanja za študentske pravice. S kvalitetnim delovanjem, dobrim sodelovanjem z občinami, ministrstvi in inštitucijami Evropske unije, Zavod PIP prispeva k ugledu celotne skupine ŠOM, katere del je. Ekipi Zavoda PIP želim v imenu mariborskih študentk in študentov ter ŠOM še veliko uspehov pri nadaljnem delu.